Ko pišče, putko in petelinčka išče, je v težavah. Tako kot prebivalec gnezda, ki je padlo na tla. Rešimo tega ptička. Ribič Pepe s svojim pepemobilom že hitim na pomoč. Najti drobceno prepeliče jajce tu sredi neokrnjene narave je popolnoma nemogoče. Ampak dati moram vse od sebe in ga poiskati, preden ga najde kakšna divja mačka ali pa celo krvoločna ptica roparica. Ej, a sta me vidva klicala? Živo, Pepe, kakaj zaduja ni s tabo? Ja, na žalost, ne, no. No, kje je zdaj to gnezdo in zakaj je taka panika? Kar za mamo. Ja, pa kam se vama tako mudi, no? Kako so luštni vsi ti pernati lepotci. Od nekdaj sem si želela biti ptica in svobodno letati. Pa ti? Moj odgovor razočaral te bo. Nočem biti ptič. Perja nikdar nisem maral in vse to mi je za nič. A ja, te lahko nekaj vprašam. Ti mogoče cvikaš? Malo res bojim se ptičev, kaka duduja prav vseh. Orlov, vran, gosi, goličev, rac. Zakaj ti gre na smeh? Foxner, zagotavljam ti, da ptice niso nevarne. Upoštevaj, da so praviloma majhne živali. Kaj pa je tisto? Wow, spominja me na ogromno ptičje jajce. Ti morda veš, čigavo je. No? Imaš tudi ti občutek, da naj jo nekdo opazuje? Ui! Foxner, no, zdaj ti imam pa počasi že dovolj. Ne bodi tak strahopetek, zapomni si, ptice ni treba bati. Oj, oj! Beživa! A ja, tu je torej gnezdo. Ja, ampak prazno. A ja? Ha, ptičje jajčece je odletelo. Pepe, jajce ne letijo. A ja, se res, ja. Ja, nič, pa veste kaj? Oči na pecle. Vidva prebrskajta tole grmovje tukaj, okej. Okay. Jaz bom pa prečesal tavle travnik na tej strani. Smo zmenjeni? Okej, gremo. Sta ga našla? Ha, končno. Ej, prihajam. Pazita, da ga ne streta in pohodita. A je vse v redu? Ne vem še. Foxner, Ronja. Ja, kaj pa vidva tukaj? Skrivava se. Smo opazili, pri čem pa? Ne, je ogromna sraka sem prignala, to priznam. Ker se nimam za junaka, skupaj z Ronjo proč bezeljam. Ogromna sraka. No ja, ne vem, ali je bila ravno sraka, no. Lovil naj jo resnično velik ptič. Samo njegovo jajce bilo veliko kot pralni stroj. Ah, Ronja, ne pretiravaj, no. Tako velikih ptičev ni, no. Ronja govori resnico. Ves prestrašen tresem se. Srečala sva ptico velikanko, strah me je. Pepe, še enkrat te opozarjam, da jo moramo čim prej pocvirnati od tod. Preden pride ptica velikanka in nas pohrusta za kosilo. Jaz pa ti povem, Ronja, da takim neumnosti ne nasedam več. Ronja, res oba bedaka sva, če tu ostaneva. To usodna bo napaka. Zbeživa čim prej oba. Da se mi nihče ne gane od tod, dokler ne najdemo prepeličjega jajca, ki ga iščemo že ves čas. Pepe, pridi pogledat. Smo spet naleteli na nekoga, ki naseda na velike ptiče pošasti. Ronja, Foxner, da se mi ne ganeta od tod. Našla sta ga. Nepoškodovano je. Kaj pa zdaj? Mislim, da imam odlično zamisel. Popolnoma te razumem, Foxymir.
ptice se nama morda res zdijo grozne, ampak strah pred njimi lahko premagava le tako, da se z njim spoprimeva, veš. In Pepe pri tem lahko pomaga. Če o njem beseda teče, stari ribič tamle je. A karkoli nama reče, Pepe ne zanima me. Foksislav in Ron je mila. Pa menda ja ne bosta trdila, da sa se prestrašila še majhnega neizvoljenega piščančka, ki še leteti ne more. Ojaj! Upsič, kaj se je zgodilo? Ronja, kaj bilo je to? Se nenadoma zabilo vame je so močjo. Faksner, ti si se zaletel vame. Po Pepeta tudi. Pepe, si uredil, vse s tabo, okej, Pepe. Vprašanje je, ali je jajce še celo. Na srečo je nepoškodovano. Nisem ga speštal. Ampak našega izziva pa s tem še nismo izpolnili. Nesti ga moramo v valilnico. Tam bodo znali poskrbeti zanj. V valilnico v živalskem vrtu? Lepa odlična domislica. In tako se s krhkim jajčecem v dlaneh odpravim po pomoč v živalski vrt. Tam je valilnik, kjer na svet pokukajo prepeliči mladički pod skrbnim očesom naše dobre prijateljice Alme. Ona se na te reči odlično razume, zato smo lahko popolnoma brez skrbi. Jajček bomo dali v valilnik in po 17 dneh v izvalilniku se bo iz njega izvalila prepelica. Se je en gusar stalno bahal in se ponosno po prsih trepljal. Kako je z ladjo obkrožil cel svet, ko morski pes ga je hotel ujet. Kako je z ladjo obkrožil cel svet in ga za zajtrk je hotel požret. Se je en gusar stalno bahal in se ponosno po ramah trepljal. Kako je z ladjo obkrožil cel svet, ko morski pes ga je hotel ujet. Kako je z ladjo obkrožil cel svet, ga za kosilo je hotel požret. Se je en gusar stalno bahal in se ponosno po nogah trepljal. Kako je z ladjo obkrožil cel svet, ko morski pes ga je hotel ujet. Kako je z ladjo obkrožil cel svet, ga za večerjo je hotel požret. Rekli boste, da se ptic ni treba bati, o nekateri strahovi in težave niso nepomembni, kot se zdijo na prvi pogled. Še posebej zato, ker smo ptički prijazni in smo pač majčkane ljubke živalice, kaj ne? Če pa ti svojih težav ne moreš rešiti sam, se lahko posvetuješ z odraslim, ki mu zaupaš. Ali pa pokličeš Tom telefon. Jo.